Torej je prav gotovo območje občine Brežice ena od vstopnih točk, pomembnih vstopnih točk smeri Republike Hrvaške. Prvi zaradi komunikacij, ki grejo preko občine, pa tudi sama konfiguracija, preko terena, o čemer sta tudi z gospodom županom govorila, seveda je takšna, da lahko seveda te zadeve pričakujemo. Zato bo na območju Brežic vzpostavljen tako imenovani sprejemni center. To pomeni, da na tej točki bomo vse migrante, ki bodo vstopali na tej smeri v Republiko Slovenijo, seveda sprejeli, jih evidentirali. Če bo, bom rekel, ta proces nadzorovan, tudi opravili osnovne postopke, kar pomeni, da bojo lahko imigranti, če bodo želeli, zaprosili za mednarodno zaščito, torej to so tisti, ki zaprosijo za azil. Drugo, bomo skozi pogovore, pregled dokumentacije ugotovili, ali so to osebe, ki nesporno prihajajo iz Republike Hrvaške in, bom rekel, jih lahko bodi se po bilateralnem ali pa po dublinskem sistemu vrnemo, bodo, bom rekel, v 48 urah po tako imenovanem skrajšanem postopku vrnili v Hrvaško. Ali pa bojo tisti migranti, ki sicer bodo, ne bojo imeli ustrezne dokumentacije za vstop v državo, pa jih ne smemo po mednarodnih konvencijah vračati, gre predvsem za tiste države, ki so v vojni, kjer so njihova življenja neposredno ogrožena, te osebe pa bomo prepeljali v notranjost, v zato namenjene nastanitvene centre. To je ob tem, tako, torej ta postopek vodi policija, razen za tiste, ki zahtevajo mednarodno zaščito, te nebudoma prevzame torej upravni del ministrstva za notranje zadeve oziroma direktorat za upravne notranje zadeve migracije in jih odpelje v azilni dom. To je predpisan postopek in tu je pravzaprav nekaj posebnega zapovedati.